zimski popoldan, oziroma že večer, zbrali pred zasloni in se uspešno nekako uprli klicu narave in nočnemu pohodu, recimo ob soju na glavne lučke, nekam v temo gozda in bližnje griče, morda celo hribe. Lepo pozdravljeni in dobrodošli na spletnem dogodku Novo življenje lesa oziroma krožno gospodarstvo v praksi. S tem dogodkom danes obeležujemo zaključek res imenitnega, prisrčnega in zelo pozitivnega ter kakovostnega projekta Lesni Feniks. Sam sem Aleš Ugovšek in vas bom danes naslednjo uro in pol popeljal skozi tale dogodek vse do konca, ko se bomo razšli. Preden pa zares pričnemo, bi želel vse udeležence samo opozoriti, da izklopite svoje mikrofone, če jih še kdo ni. Nič pa ne bo narobe, če pustite kamere prižgane, tako bomo videli, kdo vse je z nami v tejle čudoviti virtualni dvorani, kot smo sedaj že navajeni. Sicer pa ste res toplo povabljeni, da že med samim dogodkom nikar ne skrivate svojih misli, svojih komentarjev, svojih pomislekov, svojih vprašanj, ampak jih enostavno vtipkate noter v chat, torej v tisti del, kamor vpisujete svoje komentarje. Mi pa jih bomo kasneje v zadnjem delu tega dogodka z veseljem odgovorili in predebatirali z mojimi gosti na okrogli mizi. Sicer pa je v sklopu projekta, katerega zgodbo je zelo slikovito povzel že ta uvodni film, ki je nastal v podjetju DK Video Produkcija, je iz odsluženega lesa v Žireh nastalo 20 klopi, 9 ležalnikov in ena garderoba za kopališče. Je pa to le delček, ki je morda nekako najbolj opazen vpliv, ki ga ima ta projekt krožnega gospodarstva s svojo zgodbo o novem življenju odsluženega lesa, pravzaprav svojim namenom ter poslanstvom pa je neprimerljivo večji in bo nosil pozitivne posledice še dolgo po današnjem dogodku, po koncu tega le projekta, tudi po koncu korone in ne nazadnje upam, da tudi po koncu naših življenj. No, dogodek, ki ga organizirajo Ekologi brez meja v sodelovanju s partnerji projekta občino Žiri, podjetjem M-Soro, šolskim centrom Škofja Loka, razvojno agencijo Sora in zadrugo Lokatur, pa bo otvoril župan občine Žiri, gospod Janez Žakelj, ki bo ob samem pozdravu in nagovoru tudi predstavil rezultate projekta. Gospod Žakelj, izvolite, virtualni oder je vaš. Hvala lepa in lep pozdrav prav vsem iz Žirov. Zdaj, da čist na kratko predstavim tistim, ki ne vejo, kje so Žiri, ne jih najdejo na zemljevidu. Smo pa srednje velika občina, če se tako izrazim, s 5000 prebivalci. Sama gospodarska razvitost kaže, da smo zelo razviti, saj nas vlada uvršča med 10 najbolj razvitih občin. Po spletnem v bistvu oceni financ, pa za uspešnost ali pa lepoto bivanja, pa smo uvrščeni na drugo ali tretje mesto v zadnjih nekaj letih. Zdaj jaz upam, da je del tega, zakaj se je občina vključila v projekt Lesni Feniks, tudi zavedanje občine o pomenu čistega okolja. Zdaj, občina Žiri v zadnjih 10 letih poleg izvajanja samih gospodarskih javnih služb varstva okolje izvedla kar nekaj projektov, naj naštejem samo nekaj večjih, obnova in povečanje čistilne naprave in kanalizacijskega omrežja v višini nekaj 2 milijona evrov in načrtujemo novo še zadnjo čistilno napravo za manjše vasico Selo. Priključili smo se projektu, švicarskemu projektu Real, s katerim smo s sredstvi švicarskega sklada zamenjali energent, energetsko sanirali javno stavbo, se pravi osnovno šolo in vrtec, zamenjali okna v stavbi in zamenjali energent. Poleg tega pa smo podobno storili tudi zamenjavo energenta v muzeju Žiri. Sodelovali smo pred 3 leti v čezmejnem projektu Nekteo, v katerem smo tudi med
udeleženkami iz Avstrije, Italije in Slovenije dobili prvo mesto po energetski učinkovitosti javne stavbe šole. Zgradili smo rastlinsko čistilno napravo pri Planinski koči na Mrzlem vrhu. Dobrodošli, ko se korona, ko bo korona mimo, tudi na Mrzli vrh. Veliko sredstev smo namenili tudi ureditvi sortirnice odpadkov v Sojnici, ko govorimo o odpadkih, in smo pred 3 leti omogočili tudi ponovno uporabo, s tem, da smo določen prostor določili, kjer občani puščajo še uporabne predmete, drugi občani pa jih pač pobirajo in s tem nekako neke vrste krožimo s temi še uporabnimi predmeti in jim podaljšujemo uporabo. Pristopili smo po lanskem letu tudi k pobudi skupnosti občin in ministrstva za okolje in smo prejemniki certifikata brez plastike. Poleg tega pa spodbujamo tudi uporabo električnih avtomobilov in koles, tako da smo v marcu lani s našimi prostovoljci in z električnim avtom omogočili starejšim in težjim mobilnim prevoze, brezplačne prevoze v zdravstvene ustanove in druge potrebne poti. Zdaj, za občino je odločilen podatek na koncu količina odpadkov in to je neposredno povezano s stroški ravnanja. Kako doseči zmanjšanje količin odpadkov je na občini stalno razmišljanje. Lahko rečem, da ob sedanjem načinu življenja to ni lahko in to lahko dosežemo le z nenehnim osveščanjem, kako lahko preprečimo nastajanje odpadkov in spodbudimo uporabo, ponovno uporabo določenih še uporabnih predmetov. Zdaj, če pogledamo za občino dodano vrednost projekta, je zagotovo ta projekt večplasten, kot ste že omenili, in je najpomembnejše njegovo okoljevarstveno sporočilo. Ponovno uporabo odsluženih predmetov kot način za zmanjševanje količin odpadkov, ki končajo pri nas sortirnici odpadkov in na koncu v odlagališču, v deponijah. Nastal je tudi, bom rekel, zanimiva povezava med lokalno skupnostjo, med gospodarstvom in med izobraževalno inštitucijo. In ne nazadnje, kot je bilo že povedano, smo kot rezultat dobili 20 klopi in 9 ležalnikov za naše kopališče Postotnik s preoblačilnico in biološki WC. Zdaj, lahko ocenim to sodelovanje kot odlično. Jaz sem zelo vesel, zelo dobra poteza je bila v projektu vključiti dijake srednje šole, ki so svojim veseljem do ustvarjanja in z eno posebno energijo dodali veliko, veliko pozitivnega v ta projekt. Jaz pa upam, da so se tudi oni marsičesa naučili. Jaz bi na tem mestu čestital Evi Kokelj, avtorici izbranega predloga Klopi ščipko. Zanimivo je, da je v tradicionalno moškem poklicu uveljavila neke vrste ženski princip. Čestitke pa grejo tudi Klemnu Mezek, ki je z inovativno idejo za garderobo oziroma preoblačilnico tudi presenetil pozitivno. Jaz sem prepričan, da so dijaki imeli priložnost v našem podjetju, uspešnem podjetju Emsora, v proizvodnih halah videti tudi procese, o katerih v učilnicah samo slišijo, tako da sem prepričan, da je tudi to pozitivna izkušnja za nje. Upam pa seveda, da bodo tudi šolniki na podlagi tega rezultata projekta vključili določene učne vsebine, tudi ponovno uporabo in skrb za okoljevarstveni vidik, ker ne nazadnje se že pri načrtovanju izdelkov mora predvideti, kakšna bo njihova uporaba mogoče, ko bo ta prvotna uporaba šla mimo. Zdaj za podjetja, če govorimo o Emsori, zagotovo predstavljajo strošek tudi odpadki. Je pa zagotovo ni bilo osnovno vodilo podjetja ustvarjanje donosa, ampak ti nefinančne koristi, ki jih jaz sem zelo vesel, so jih izkazali z družbeno
odgovornim ravnanjem samega podjetja in postavili so odličen zgled tako mladim, svojim zaposlenim, pa tudi širšemu okolju in ne nazadnje tudi kupcem, saj sem prepričan, da kupci na koncu izvejo, kako se obnaša neko podjetje. Tako da res čestitke tudi M-Sori. Zdaj, na žalost, jaz bi bil veliko bolj vesel, če bi to druženje lahko izvedli nekje v živo, da bi se tudi čutili, ne samo videli in slišali. Lahko pa ocenjujem, da je kljub korona krizi oziroma epidemiji, da so bili dogodki dobro izpeljani in da so bili tudi kar dobro obiskani. Tako da velja omeniti Društvo Ekologi brez meja, ki nam je kot zunanji izvajalec pripravil res odlične izobraževalne vsebine in skupaj z agencijo, razvojno agencijo Sora je bilo tako organiziranih kar nekaj projekcij filmov, potem predavanj z okoljevarstveno vsebino in tudi delavnic, tako da čestitke za izvedbo. Zdaj zelo me zanima tudi tematika, ki bo predstavljena potem, ki jo bo predstavilo podjetje Lokatur, se pravi ponovna uporaba iz Belgije, Maslanda, če sem prav naglasil. In mi kot občina Žiri smo premajhni in se nismo odločili za to, da bi izdelke ali pa obdelovali te končne potrošene izdelke in jih ponovno prodajali, je pa zagotovo to ena od možnosti, o kateri še razmišljamo. Jaz na koncu upam, da bomo v začetku kopalne sezone lahko vse udeležence povabili na Pustotnik, k tisti pravi otvoritvi kopališča, da se bomo tudi podružili. Jaz srčno upam, da bo korona epidemija za nami, tako da zaenkrat bi vas se pa najlepše zahvalil vsem partnerjem projekta za prijetno sodelovanje in ne nazadnje za tudi odlične ideje in odlično opravljeno delo. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospod Žakelj, za tele prijetne besede. Predvsem sem vesel, da ste izpostavili to povezovanje gospodarstva, lokalne skupnosti in izobraževalnih ustanov, ker to so redki projekti, ni jih tako veliko v Sloveniji, ki se lahko ponašajo s tako lepo zgodbo, ko ste jo izpeljali tu v vašem regionalnem okolišu. Je pa čez sosednja občina Škofja Loka že 20 let pobratena z občino Maasmechelen iz Belgije in na enem izmed obisko delegacije iz Škofje Loke v Belgiji so gostitelji članom delegacije predstavili delovanje centra ponovne uporabe, ki se imenuje po belgijsko De Kringwinkel Maasland, kar je bil eden izmed povodov tudi za nastanek tega projekta Lesni Feniks. In v res veliko veselje nam je, da so danes z nami trije predstavniki centra ponovne uporabe, torej ne bo predstavil tega projekta oziroma tega centra ponovne uporabe Lokatur, ampak ga bodo predstavili kar sami in sicer skozi kratek pogovor z mano. In ker belgijskim kolegom slovenski jezik vendarle ni tako blizu kot tam Slovencev, bomo pogovor nadaljevali v angleškem jeziku. So, I warmly welcome Ana Židomorova. She is a collaborator of international projects in the Kringwinkel Maasland. And then we have with us Johan Van Herk, who is the managing director or CEO of center, and Roger Linen, who is a board member. So Anna, Johan, Roger, hello. Do you hear us? Yes. Hello. Yes, we hear you. Fantastic. Fantastic. Oh, you have already night there. It's all dark here. It's all dark. We can see, yes. I can see this in the picture. So, Anna, may I start with you? This is a gentleman's step, so you will start. Can you briefly explain us about the history of your center? If I'm not mistaken, everything started in 1994. Is that right? Yes, that's right. Dobrý večer, Slovenia. Zdravo. As it was mentioned, my name is Anna Židomorova. I'm representing the Kringwinkel Maasland tonight. The Kringwinkel Maasland is situated in the east of Belgium. It's a non-profit organization
we are helping people that have little chance to find a job to employ. These are people with health problems, with criminal past, with addictions, etc. We are reusing, reselling used and reduced products at our shops for really low prices, so we can support the lower layers of society. And now it's almost unimaginable that it all started just 20 years ago as a little shop in a garage that sold furniture. And now we are so far. Now we are having 6 shops. It's more than 150 workers here. We are having 120,000 customers a year and earning us about €1 million per year. So it's a beautiful growing organization. Anna, you very clearly exposed your purpose of your center. Do you have any mission statement? Short mission statement, maybe? Yes, we are having actually 3 mission statements, three big goals. We are helping people, we are trying to save nature, and we are searching the balance between the social and financial part of the story. Okay, thank you. So you covered everything, people, nature, financial part, so fantastic. And what are maybe some other activities of your center? Maybe Johan, if you can explain us. Yes, I am Johan. What are the activities of Kringwinkel Maasland? Collecting old paper, this day, cardboard, every household on a monthly basis. Every third week of the month, we are collecting papers, collecting glass, empty bottles at every household on a monthly basis. Then reparation of bicycles, testing and reparation of electric appliances, stereo household, production of own line of textile products, and repair studio of wooden furniture. Johan, how do you make this possible? Because there is a lot of activities. How do you find finances, funding? How do you work? Yeah, Anna can tell it to you. I can explain it briefly. We are getting governmental subsidies monthly for our activities. We are cooperating with municipalities. We are partnershiping with social organizations that also helping people to find a job. The organization that I mentioned, they work with they are also working with the governments. So it's one big system. And if you are a part of the system, then mostly is it in a success story. We are trying to switch from long economical chains to the short ones, shortly, we are collaborating with a big umbrella organization that knows and can much more than we do, and it helps us to get in more information and to solve daily problems.
Anna, maybe just a short question here. How many employees is in your center? If I'm getting it right, I think it's more than 140 employees. But this is an increasing number. One year ago, it was something around 100 people. So it's growing really fast. You're doing then fantastic job. And how is the situation in Flanders? We have certain situation in Slovenia, but how is there in Flanders? Maybe Roger, yes. Some words about situation in your part of Europe. Part of Europe? Yes. Okay. Situation in Europe, there are possibilities in Europe from... situation in Flanders. There are 31 independent, private, non-profit organizations, each work in their own geographical territory. Corporation for making and lobbying, and for us, we have 180,000 inhabitants in our region where we work. And there are For all Flanders, there are 31 independent, private, non-profit organizations. That's about the Flanders. So what about the Europe? Do you have any information? What are possibilities also in Europe? Okay. The possibilities in Europe, there is the European Social Fund, ESF. It's one of the five European structural and investment funds. European Social Fund for Flanders provides subsidies to increase social employment with resources from this fund and co-financing from the Flemish government and municipalities. I'm excusing for my English. Roger, you're doing very well. Thank you. Anna, maybe just one question here for the end. Today, we are talking about wood and reuse of wood and second life of wood. How do you deal also with wood? You said something about furniture, but how is with reusing wood in your center? Not so good. as in Slovenia, we are reselling old furniture. This is the biggest activity with the wood that we do. We are making, we are sometimes busy with little projects with reuse of wood. We've made, for example, little boxes for in our shops. And we are trying to repair some old furniture, but today it's not our main activity. Okay. We need to educate more people to do that, and we find it a little bit dangerous activity if you see with that we are working with a special category society. It's really difficult to manage, but we are working on it also. Thank you, Anna, for all this information, for all this explanation. Would you like to add anything for the end? If you have more questions, I've sent our presentation to the organizers, so you can always contact us. Okay. Thank you very much, Anna. So and the man say that we are really need to say this. Today we are not just planning for the future, we are co-creating the future we want for ourselves and for the generations to come. This
to come. This is our responsibility. Fantastic. And this responsibility is your perfect purpose. Keep doing this great job. And yes, we will be learning from you also further on. We are wishing you all luck with your activities, and you can always come here to see us work for the excursion. Always a nice idea. Yes, definitely. We just need to open the borders. Yes. Okay, take care. And yes, you can stay with us, but I'm afraid that you won't understand much more, because we will go to Slovenian language again. Okay, thanks a lot. Bye. Have a nice evening. Bye-bye. Bye-bye. Torej, drage dame in gospodje, slišali ste, kako potekajo zadeve v Belgiji, kako odlično in gre s tem centrom ponovne uporabe, koliko imajo zaposlenih preko 100, kar je res neverjetno. Mi pa bomo prešli na zadnji del današnjega dogodka, in sicer okroglo mizo debato, v kateri bomo z gostjama in gostoma razpravljali o krožnem gospodarstvu s poudarkom na lesu. In z velikim veseljem pozdravljam in vabim na ta virtualni odr v virtualne sedeže Dragico Marinič kot prvo. Na to se nam bo pridružila Irena Leban, Aleš Dolenc in Igor Gavrič. Torej, če smo vsi tukaj zbrani, Dragica, lep pozdrav. Dragica, samo prosil bom, da priklopite svoj mikrofon. Igor, ja, hvala lepa. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Lep dober večer. Lep pozdrav. Čakamo še Aleša in pa Ireno, da se nam pridružijo organizatorji. Bom prosil, da nas postavijo vsakega v svoj sedež. Včasih smo to naredili sami, sedaj rabimo tehnično ekipo, da nas postavi vsakega v svoj sedež. Čakamo še torej Aleša Dolenca in potem res, evo, super, pa nas je vseh pet zbranih. Torej, z mano sta dve gosti in dva gosta, in začel bom z Dragico Marinič. Dragica Marinič je koordinatorica strateško-razvojno in inovacijskega partnerstva Krožno gospodarstvo. In Dragica je oseba, ki v Sloveniji res veliko ve in ima zelo široko sliko o krožnem gospodarstvu. In z vsakim izmed mojih današnjih gostov sem se dogovoril, da za začetek, za uvod prinese sabo eno stvar, en predmet, ki ga asocira na krožno gospodarstvo. Dragica, kaj ste vi danes prinesli sabo? Kaj vas asocira, spominja na krožno? Ja, najprej sem jaz v ozadju lesa, tako da me je to asociciralo prostor. Sem globoko razmišljala, kaj prinesti se seboj. In se mi je zdelo, da naj bo ta toplina iz tega ozadja pravzaprav to, kar prinašam zraven. Sem si prinesla sicer tudi pisalo v lesu, tako da lahko si tudi kaj zabeležim, glede na izsledke ostalih gostov, ki jih bom z veseljem tudi poslušala. Tako da res lepo pozdravljeni v imenu SRIP Krožno gospodarstvo in lesno ozadje in pa lesni izdelek. Dragica, hvala lepo, prav zanimivo bi bilo videti, kakšne vrste lesa je v ozadju in pa tudi kakšne vrste lesa je tale kuli oziroma svinčnik pisalo. Sam imam to poklicno deformacijo oziroma izobrazbeno deformacijo, da povsod pogledam, kakšna vrsta lesa je danes, nažalost, tega ne morem. Druga, ki je z nami, je Irena Leban. Irena je predavateljica na Srednji šoli za lesarstvo in na Višji strokovni šoli šolskega centra Škofja Loka, kjer poučuje strokovno-teoretične predmete. Je pa bila tudi mentorica študentu, ki je oblikoval garderobo za preoblačenje. Irena, lepo pozdravljeni. Kaj ste vi danes prinesli sabo? Kaj vas spominja na krožno gospodarstvo? Dobar večer. Jaz se pa nisem mogla kar tako sama odločiti in sem iskala navdih po vzoru svoje sodelavke, tako da sem anketirala nekaj svojih sodelavcev. In vsakega sem vprašala, kaj njega je asocira na krožno gospodarstvo. Eden mi je svetoval, pokaži obodno škatlico. Verjetno skoraj nihče med vami ne ve, kaj je to. To je stara lesena embalaža, naši predniki so stoletja izdelovali iz lesa in smrekove koreninice. Razširjena je bila prav v tem v srednjem delu Evrope.
Mi smo pa pred leti, ena skupina naših dijakov se je pri enem redkih mojstrov, ki to še obvlada, tudi učili. Drug sodelavc mi je svetoval, pokaži jim lamco. Lamca, to je v bistvu delovni, pravzaprav ime dijaškega podjetja. In dijaki so razvili v okviru tega projekta moje podjetje tako posebno nočno lučko, ki so jo izdelali iz ostankov lesa. To je tudi krožno gospodarstvo. Potem tretji mi je svetoval, pokaži jim leseno okno. Leseno okno ga ugradiš, ga vzdržuješ, obnavljaš, služi ti več 10-100 let. Potem, ko ga pa, ko pa odsluži svojemu namenu, pa izdelaš iz njega klopce za občino Žiri. No, ampak nobenega od teh izdelkov nimam pri roki, zato mene zelo asocira na krožno gospodarstvo dijaki in študenti. Ampak tudi teh ne moram pripeljati, da bi vam jih predstavila zaradi vseh teh vladnih ukrepov. Zato imam s sabo tale kos brinovega lesa, ki mi ga je pred res že skoraj 10 leti prinesel en dijak prvega letnika s počitnic na morju, ker ga je les tako navdušil, da je potem povsod okrog iskal navdih, zanimive vzorce in potem mi ga je prinesel po končanih počitnicah kot darilo in mi še zdaj diši. Je pa v tem lesu res skrito zelo velik. Ta les ponazarja preteklost v obliki oskladiščene sončne toplote in svetlobe in vse to še zdaj prispeva k zmanjšanju CO2 v našem ozračju. Potem ta les predstavlja tudi sedanjost. To je kot izziv vsem mladim in ostalim ustvarjalcem, da ustvarijo nek zanimiv, uporaben, igriv, umetniški izdelek. Predstavlja bližnjo prihodnost, ko vnuk podeduje od svoje babice tisti izdelek in ga neguje in živi s tem izdelkom še naprej, spomini na babico in predstavlja tudi daljno prihodnost, ko arheologi čez 10.000 let izkopljajo ta izdelek, ga s trudom in skrbnostjo restaurirajo in ga razstavijo v muzeju kot artefakt in ga občudujejo. No, in to je ta moj kos lesa. Irena, naj bom malenkost predrzen in dreznem v vaše znanje. Kje se uporablja brinov les? Kje bi ga uporabili? Ja, večina naših sodobnikov, ki živijo z gozdom, uporabljajo brinov les pri prekajevanju mesa. To je največkrat, drugač pa je brinov les nažalost ne prirašča v tako velikih dimenzijah, da bi lahko zelo primerne obdelovance dobili iz njega, diši pa prekrasno. Še po 10 letih noro, tako da. Ja, mislim, da se precej bolj s pridom izkorišča brinove jagode v eni izmed pijač, ki je v zadnjih mesecih in letih zelo popularna. Ampak to, kdaj drugič. Morda je okno sabo prinesel naš naslednji gost in sicer Aleš Dolenc, ki je direktor podjetja M-Sora. Aleš, ali je okno, kar ste prinesli sabo in kar vas asocira na krožno gospodarstvo? Ne, ni okno. Sem imel rahel tehnični problem, ker to, kar hočem pokazati, ima po moje tam 100 plus kilogramov, pa velikih dimenzij ni ravno primerno za prenašanje. Je pa tole zelo povezano z našo zgodbo. Porabi odsluženega lesa, pa čist konkretno s temi, tudi s temi klopcami, pa to, ker pred nekaj časi, pred dobrim mesecem, sem hodil okrog naše firme, pa sem videl, da je tam še en del tega kozovca, ki smo ga, zadružnega kozovca, ki smo ga mi predelali, pač v vzočna okna, naredili z njim nekaj vhodnih vrat in jih tudi prodali. In mislim, da je tudi del lesa v teh klopcah.
ta kos tega kozovca je bil žal neuporaben za kakršnokoli obdelavo, ker so v njem te luknje za late, ki so v kozovcu, da se po žirovsko izrazim, ne znam prav to lepo slovensko povedati. In sem to videl in sem dobil idejo, da bi pa jaz tole privatiziral in si iz tega naredil eno tako masivno klop in zdaj je to v procesu proizvodne, ker je ta les že precej dodelan bil, kaj bo treba malo z epoksijem zaliti in zdaj sem dobil sliko, upam, da se vidi, to je zdaj del klopi, sicer je slikan samo z vrha, če bi bilo mogoče od strani, bi bilo to bolj zanimivo. Skratka, ta klop bo zdaj, ko bo tole, bo mesto imel doma pri ribniku, da tam, ko lepo hranim ribice, bom z te klopi gor gledal. Tako da, kot sem rekel, je pa malo težko bilo za prinesti tole v pisarno in pokazati. Se pravi, privatizacija še ni zaključena? Ne, še ni zaključena, je še v delu. Dobro, zmenjeno. Hvala lepa, Aleš. Z nami pa je še Igor Gavrič, raziskovalec v raziskovalni skupini Trajnostna gradnja z obnovljivimi materiali v Centru odličnosti InnoRenew. Igor, lepo pozdravljeni. Kaj pa ste vi danes prinesli sabo, kar vas asocira na krožno gospodarstvo? Ja, najprej najlepša hvala za tako lepo predstavitev in pa tudi organizatorjem za povabilo na današnji dogodek. Zdaj, jaz sem bil tudi v bistvu v dilemi, kater predmet bi najbolj ponazoril recimo stališče, z katerega jaz gledam na vlogo lesa v krožnem gospodarstvu in odločitev ni bila lahka. No? Na koncu sem se odločil za izdelek, ki je nekako najbližje neko gradbeno lesnem sektorju, na katerem tudi primarno delujem. In sicer sem si izbral izdelek, ki ga verjetno veliko med vami že pozna in to je tako imenovan križno lepen les. To je v bistvu samo majhen neko košček oziroma izsek, ki ga načeloma uporabljamo kot primarni konstrukcijski material za sodobne masivne lesene objekte. Ne? Zdaj, moja odločitev tukaj je bila v bistvu predvsem na podlagi neke zelo močne želje, upanja in pa tudi upam, da spodbude, no, da bi končno v Sloveniji tudi pridobili obrat za proizvodnjo križno lepenega lesa, ker njegov potencial in pa tudi koristi v krožnem gospodarstvu so več slojne oziroma jih je zelo veliko. Verjetno ta kos, ki sem ga zdaj pokazal, je obstaja velika možnost, da je les dejansko zrastel v slovenskih gozdovih, nažalost pa je bil v bistvu predelan in tudi narejen v končni izdelek v naši sosednji Avstriji in naknadno tudi pripeljan nazaj kot končni izdelek z dodano vrednostjo v Slovenijo. Ta proces nekako večino nas prisotnih na današnjem dogodku se zaveda in si vsi želimo, da bi se naredil korak naprej v tej smeri. Tako da glede na to, da se danes recimo, ko pogovarjamo o krožnem gospodarstvu, bom mogoče izpostavil nekaj glavnih aspektov, v katerem jaz prepoznam potencial uporabe križno lepljenega lesa in sicer predvsem v smislu visokega nivoja prefabrikacije, ki lahko vpliva na zelo majhen odstotek oziroma skoraj ničen odstotek odpadkov na samih gradbiščih, recimo, ko se to vrstni objekti gradijo. Potem izjemno velik potencial tudi pri ponovni uporabi materijala za recimo podobne oziroma enake objekte po koncu življenjske dobe nekega objekta, recimo poleg tega tudi podaljševanje življenjske dobe objektov v smislu, da se jih lahko nadgradi, dogradi, spremeni namembnost in tako naprej. Tudi recimo za objekte, ki so v uporabi samo določen čas, recimo konkretno bom dojen primer, ko smo imeli naš slovenski paviljon na svetovni razstavi Expo v Milano leta 2015, ki je bil nek hibrid med leseno okvirno konstrukcijo in križno lepljeno konstrukcijo, se je potem 6-mesečnem dogodku premestil v Mursko Soboto, kjer trenutno že deluje kot regijski promocijski center, ki se imenuje Expano in je dejansko zelo lep primer ponovne uporabe lesa in s tem tudi spodbojene te krožnosti, recimo. Ne?
Je še veliko več prednosti, katere se lahko mogoče malo bolj podrobno skostimo tudi kasneje, ampak recimo poleg teh novih konstrukcij se lahko križno lepljeni les recimo uporablja tudi pri sanaciji obstoječih objektov, ki bi bili recimo načeloma že dotrajani in bi bili že kandidati za ali neko večjo potrebno sanacijo ali pa porušitev in z utrditi jaz križenje premile sem se recimo lahko tudi tem objektom podaljša življenjska doba. Tako da to bi bilo recimo nekako nakratko za uvod. Igor, hvala lepa. Danes je gotovo glavna besedna zveza krožno gospodarstvo. Vsak si, pa ne vsak, ampak veliko je različnih dojemanj in tudi veliko je različnih interpretacij te besedne zveze krožno gospodarstvo. Kaj pa je za vsakega izmed vas krožno gospodarstvo? Kako ga dojemate, Dragica, na primer vi, ki imate najboljši pregled danes verjetno med gosti na celoto krožnega gospodarstva? Kaj je za vas krožno gospodarstvo? Za eno besedo je zelo težko povedati. Ne? Krožno gospodarstvo pravzaprav pomeni spremembo prvič našega načina življenja in odnosa do vsega, kar se ustvarjamo v proizvodnji in v družbenem smislu. In pa če govorimo o sami proizvodnji, govorimo lahko o izdelkih in pa storitvah, ne nazadnje tudi, kajti iščemo rešitve tako na osnovni učinkovitosti kot na energetski učinkovitosti posameznega izdelka, da bi čim dlje bil v proizvodnji, v uporabi torej, pri potrošniku se ponovno vrača, kolikor je možno, in zapira tako imenovani krožni cikel. Vendar lepo je to povedati v teoretičnem smislu, po drugi strani je pa seveda odvisno tudi od vrste proizvodnje in od vrste izdelka. Tako da moramo biti zelo previdni, kadar govorimo o krožnosti, predvsem iskati dejansko kazalce, ki dokazujejo na nek način oziroma nas usmerjajo v krožnost in seveda tudi s temi podatki operirati. Danes je zelo pogosto zlorabljena beseda, vsi smo krožni, ni nismo vsi krožni. Iščemo pa poti, kako bomo krožni in kako bomo boljši izboljšali to podobo našega načina življenja in so ustvarjali izdelke, ki bojo trajnostno naravnani. In tukaj gre v dveh vrstah. Na eni strani v razvoju, v osnovnem razvoju, potem prenosu tehnologij v neke pilotne poskuse, da smo dejansko krožni in da dosegamo tisti ekonomski in pa družbeni in okoljski vidik, ki nas bo zadovoljil v smeri trajnosti. In kot tretje, da lahko rečemo, aha, ta proizvodnja je korisna predvsem za potrošnika, za uporabnika, za potrošnik se spreminja v uporabnika in je znotraj tega cikla. V SRIP-u krožno gospodarstvo smo zaokrožili vse te posamezne entitete, na eni strani gospodarstvo, na drugi strani razvojno raziskovalne inštitucije, potem tudi nevladni sektor, ki ima pomembno vlogo in ena zadnja država. Samo vsi skupaj lahko sestavljamo to tako imenovano četvero vijačnico, vendar z velikim znanjem, ki ga je potrebno pridobivati in pa predvsem posluhom odnosa do narave in po drugi strani to potreb, ki jih ima uporabnik v prihodnje, ne samo potrošnik. In tukaj, če se pa osredotočim na les, seveda v krožnem gospodarstvu v lesu govorimo dejansko o odpadkih ali o služenem lesu, kajti kakovostni les ne smemo govoriti, da je v namene krožne uporabe, ampak samo slaba kakovost lesa. Te imamo na pretek, res, in iščemo skupne rešitve tudi znotraj strateškega razvojno-inovacijskega partnerstva za krožno gospodarstvo in ena izmed teh rešitev je recimo tudi biorafinerija, o kateri se pogovarjamo v prihodnje in pa seveda druge oblike uporabe lesa. Pri tem je pomembno osveščanje, da krožno ni samo to, kar mi dejansko rečemo za ta posamezni izdelek, ampak dejansko, da ima inovativne pristope, da je ekodizajn in da dejansko pomeni dodano vrednost nekemu izdelku, za katerim bomo prvič srečno zdravi, drugič, da bomo zadovoljili svoje potrebe in tretjič, da bomo znali ravnati z njim in ga ponovno vračati tja, kamor sodi, lahko ponovno uporabo ali v recikliranje in da se pravzaprav ta proces lahko večkrat ponovi. Ja, mislim, da imamo v Sloveniji tudi veliko ostankov kakovostnega lesa, ki ga zavržemo, torej ne samo slabo kakovostnega. Igor, ali se morda tu motim, ali je v Sloveniji veliko
kakovostnega lesa, ki ga imamo potem za kurjavo ali pa gre celo na deponije? Res je. V smislu kakovostnega lesa, recimo, tukaj imamo mogoče eno področje, na katerem bi se lahko recimo bolj sorotočili od tako imeno odslužen les, recimo za od obstoječih lesenih objektov ali konstrukcij, kjer je les recimo lahko še čisto konstrukcijsko in tudi odporen na zunanje vplive in se ga lahko ponovno uporabi za nove izdelke v smislu primarnih konstrukcijskih elementov, lahko tudi kot stavbno pohištvo, s katerim se zelo intenzivno ukvarjajo na IMSOR-ju recimo, potem tudi za pohištvo ali pa tudi manjše izdelke. Tako da potencial vsekakor je, tukaj vsekakor je veliko izzivov, v smislu, kako dejansko pridobiti ves ta odslužen les, kako ga primerno procesirati tudi v smislu zakonodaje, ter pa tudi z tako imenovano povratno logistiko ter tem celotnim ciklom. Tako da v bistvu je potrebno nek tak proces gledati iz več različnih kotov in zelo interdisciplinarno. Tako da potencial vsekakor je in tudi delovanje na tem področju je, bom rekel, z letom v leto bolj intenzivno in se posveča več in več pozornosti temu. Hvala lepa. Irena, vi na drugi strani navdihujete, predavate dijakom na srednji lesarski šoli, na drugje, kjer predavate. Kako pa vi dojemate krožno gospodarstvo in kako krožno gospodarstvo ali pa vse koncepte, ideologijo prenašate naprej na svoje dijake? Ja, tudi v šolstvu, tudi pri nas na šoli se trudimo, da dijake seznanjamo s tem idejami krožnega gospodarstva. Predvsem v tem smislu, da jim v prvi vrsti najprej predstavljamo les kot edinstven material s posebnimi lastnostmi. Slabega lesa ni, smo le slabi poznavalci lesa in njegovih lastnosti in v prvi vrsti skrbimo za to. Pomagamo dijakom realizirati prve ideje do izdelave izdelka, ki jih konstruirajo tako, da zagotovijo čim boljši izkoristek časa, čim boljši izkoristek materiala. To je vse v duhu krožnega gospodarstva. Izdelki naj bi bili in jih skušamo vedno pripraviti na to, da imajo dolgo življenjsko dobo, da jih je mogoče obnavljati, da jih je mogoče vzdrževati. Vedno poudarimo tudi na to, da morajo pomisliti na to, da poleg izdelka ponudijo uporabniku tudi navodila za vzdrževanje, kakšne posebne lastnosti. Seveda, vse to se skozi leta se teh informacij kar precej nabere. Najbolj prijetni so pa verjetno, pa največ prinesejo dijakom razni projekti, recimo, ne vem, v sodelovanju s kakšnim muzejem, ko se srečajo z restauriranjem kakšnih zanimivih izdelkov. Tudi to so kompetence, ki so zelo pomembne za to, da ohranjamo dolgoživost izdelkov. Takle projekt, kot je pa zdaj ta lesni Feniks, je pa sploh zelo zanimiv za razvoj njihovih poklicnih kompetenc in za ozaveščanje pomena krožnega gospodarstva. To bo njihova prihodnost. Irena, koliko pa se dijaki, naprimer zdajšnji dijaki, pa dijaki pred 5 leti zavedajo pomembnosti krožnega delovanja, uporabe ustreznih materialov, že pri tem, ko dizajnirajo nov izdelek, da bo primeren za ponovno uporabo ali pa za reciklažo, kar je sicer stopnja niže. Ampak kakšno je to dojemanje? Koliko globoko je zakoreninjeno v njihovih mislih, v njihovih razmišljanjih? Ja, prav globoko ne. Oni kljub vsemu še vedno takrat ustvarjajo in tista njihova ideja je ta trenutek živa. Ne mojo si še zamišljati smrti tega izdelka, da ga bo konec. Ne. Je pa vedno, kadar je le mogoče, razpravljamo o tem, kakšne materiale vgrajujejo,
na kak način, da jih je mogoče tudi popraviti. Mogoče je celo že pri izdelavi kaj narobe in če bo takšna konstrukcija, bo to lahko popravil, če pa ne, pa ne. Včasih nam uspeva, včasih ne. Večkrat in najbolje se pa tako ali tako učimo iz napak in to svojih lastnih in to velja tudi za dijake. Na ta način najbolj ozaveščajo pomembnost krožnega gospodarstva, vseh teh principov, ki, na katerih temelji to. Ta dejavnost. Povsem res. Alež, vi prihajate direktno iz gospodarstva, čutite gospodarstvo na lastni koži, konec koncev vodite podjetje. Dnevno se ukvarjate s prihodki, s profitabilnostjo podjetja. Kako pa vi kot direktor dojemate krožno gospodarstvo, vse te koncepte? Ja, seveda, pač mi delujemo v lesni branži in glede na to, da je lesa v okolici Žirov v Sloveniji, v Evropi zaenkrat še dovolj. Mislim, da celotno družbo, pa vsi, ki se ukvarjamo z lesom, to malo uspava. Vsej les je naravni material, ekološko sprejemljiv pa to in da mogoče zaradi tega malo manj razmišljamo o ponovni uporabi kot pri nekih drugih materijalih, ki so ekološko sporni, pa tudi, če jih odvržemo, imamo z njim problema. Ker les v končni fazi, če ne znamo nič pametnega drugega z njim početi, tudi odsluženim lesom, ga lahko še vedno uporabimo na mesto nafte. In mislim, da se s tem malo uspavamo, ampak to je situacija, ki je trenutna. Ne? Jaz se bojim, da te podnebne spremembe bojo lahko to zadevo kar dramatično spremenila in zato se mi pač tudi poskušamo ukvarjati s tem, kako bi pa les le ponovno uporabili in kako bi ga tudi uporabili za naši proizvodnje, se pravi za okna in za vrata. To v tem smislu smo pač naredili neke poskuse, to je zdaj pač v manj poskusni fazi, ampak tehnično je danes to, smo tudi s pomočjo tega projekta pripeljali do nivoja, ko mi to tehnično lahko naredimo. Seveda je pa zdaj na drugi problem, na drugi strani, ali je interes kupcev, da tak les imajo, da si ga želijo in seveda, da si tak produkt tudi lahko plačajo, ker v tem momentu je pač, če se sliši bolj paradoksalno, cena okna iz odsluženega lesa kar precej dražja, ker je stroškovno dražja tudi za kupca, kot pa iz nekega, bom rekel, industrijskih lepljencev, ki jih kupimo na trgu. Koliko ljudi pa je pripravljeno plačati za okna iz odsluženega lesa več kot za normalno okno? Za zdaj še nismo našli za okno, prodali smo pa nekaj vhodnih vrat, ker pri vhodnih vratih je ta les lahko zelo, zelo zanimiv dekorativen element in seveda tu je potem ta bom rekel, element všečnosti in če stranka nekaj to išče, je pripravljena za to tudi plačati. In tudi pri izdelavi vhodnih vrat je to tehnološko bistveno manj zahtevno, kot pa pri izdelavi okna. Pri izdelavi okna je, bom rekel, mi moramo namesto, da kupimo lepljenec, prej narediti vso to fazo sami razreza, ponovnega lepljenja in izbire materijala, to je kar zahtevno. Pri vhodnih vratih je pa ta, bom rekel, postopek lahko bistveno krajši in smo jih, bom rekel, te vrata so bile tudi kar zelo zanimiva za stranke, kjerkoli smo jih razstavljali in smo imeli nekaj naročili in smo jih popolnoma normalno realizirali v naše zadovoljstvo in zadovoljstvo stranke. Se pravi, bi bilo sporočilo tudi za ostale proizvajalce lesenih izdelkov, če se spustijo v zgodbo odsluženega lesa, da v prvi vrsti prodajajo dizajn? To je sigurno ena možna pot, ne? Ker pač to vračanje k staremu, pa za določene pač zgradbe, to je sigurno ena od možnosti, ker dober dizajn prinese tudi dobro ceno.
Dobro, hvala lepa. Mislim, da je bil tole zelo drag na svet in hvala za njega. Igor, je pa verjetno drugačna situacija na področju raziskav. Namreč tam je krožno gospodarstvo tudi na evropskem nivoju v ospredju. Konec koncev je z Green Dealom krožno gospodarstvo dobilo svojo eksplozijo, če malenko skarikiram. Je to res? Tako, res je, res je. Mogoče samo, preden odgovorim na to vprašanje, bi se navezal na gospoda Leša in gospod Ireno, no, ravno na temo potencijala, recimo, izdelkov iz zasluženega lesa. Konkretno smo v enem od nacionalnih projektov v sodelovanju z M-Solo izvajali anketo potencijalnih kupcev za pripravljenost oziroma interes nakupa izdelkov, konkretno se je šlo za okna iz zasluženega lesa in koliko več recimo bi bili pripravljeni plačati oziroma kakšen je danes čisto generalni interes na tem področju in je bilo na skoraj polovici anketirancev je odgovorilo, da bi se recimo verjetno ali pa gotovo odločili za nakup za izdelek iz zasluženega lesa, če bi bila cena enaka recimo. Če bi bila nekje do 10% višja, je v določenem segmentu kupcev interes ostal nekako na istem nivoju, kar lahko recimo interpretiramo kot, če bi imeli, oziroma ja, mislim, bi bilo smiselno, če bi recimo na nacionalnem ali pa celo na evropskem nivoju dobili kakšne finančne vzvode za subvencije oziroma tudi spodbude recimo za proizvode iz odsluženega lesa v smislu krožnega gospodarstva in v tem primeru recimo bi take izdelki imeli tudi določen tržni delež, ki bi bil interesanta. Ne. Tukaj sta bile dve komponenti zelo pomembni, poleg pač samega izdelka kot takega, eno je, da je pač kupce zelo velik podarek dajejo trajnosti, oziroma da bodo vedeli, da tudi tak izdelek ima neko pač svojo življenjsko dobo, ki je primerljiva z nekim izdelkom, ki bi bil narejen čisto iz neko novih lepljenih nosilcev oziroma vhodnih surovin. Poleg tega je pa mogoče ena celo prednost izdelkov, ki so iz zasluženega lesa, je pa to, da so kupci izjemno zainteresirani o zgodbi, odkot ta les izvira, recimo, ki se ga ponovno uporabi. Ne? To pomeni, to nakazuje na neko večje in večje ozaveščenost kupcev in ta, v bistvu, tak profil, recimo, ki se že zaveda pomembnosti krožnosti in pa tudi nekako ohranja našega okolja, bi se s to vrstnimi izdelki lahko še bolj tudi mogoče subjektivno povezal recimo s tem in bi dal še toliko večji pomen to vrstnim izdelku. Ne? Tako da samo toliko sem hvatil. Ja, če se pa naveže na gospod Ireno, ne, je pa smo tudi pri nas nekako ugotovili podobno, no, da pri mlajši populaciji, recimo konkretno pri nas za populacijo pod 30 let, so imeli veliko manj zavedanja in znanja na področju uporabe zasluženega lesa, kot pa populacija, ki je nad tem. Tako da bistvo je zelo pomembno, da se bistvo že od mlajših generacij to vrstni koncepti zelo približajo, oziroma se jim pokazajo vse prednosti. No, tako da zdaj, če se mogoče na drugo vprašanje, to na glavno vprašanje ne vrnem, oziroma imate kakšno repliko, mogoče gospod Aleš. Ja, Igor, to sem samo želel sem podati žogico nazaj Alešu, potem pa nadaljujete. Aleš, nekaj je predvidevanje, kaj bi kupci, ne, ko se kupci odločajo na podlagi bodi si ankete, kako pa je v realnosti? Ali je realnost vendarle drugačna? Ne, mislim, da je zadeva kar zelo blizu tega, kar je tudi raziskave so pokazale, a ne? Ker pač bo treba nekak percepcijo malo obrniti, razmišljanje ljudi se, sploh bom rekel, za uvajanjem vsakih novih zadev, ki niso stroškovno še učinkovite, je potreben neki support države. Se je popolnoma enako tudi z pridobivanjem elektrike iz različnih virov. A ne? Ta zadeva ne bi nikoli stekla, če ne bi bilo državnih podpor. In bom rekel, če pogledamo 10-15 let nazaj, so bile vsi alternativni viri pridobivanja elektrike blazno dragi. S tem, ko je država spodbudila to razmišljanje, je zagnala vso to mašinerijo in danes je cena elektrike iz alternativnih virov praktično izenačena z ceno iz klasičnih virov. Seveda so še neke zadeve, ki so specifične, rabimo obe stvari, ampak
Če ne bi bilo nekih spodbud, ta zadeva ne bi nikoli zaživela. In tudi električnih avtov ne bi kupovali, če ne bi bilo državnih spodbud. Pa vemo, kako so bili električni avti neuporabni še par let nazaj, pa kako se to bliskovito menja. Jaz mislim, da je podobno tudi, če je pač politika države, Evrope ali pa končno celega sveta, da se zavedamo teh podnebnih sprememb, bo pač treba neke mehanizme ugraditi in potem to začne to celo snežno kepo povečevati, ko se vali naprej in postajamo mi, ki to proizvajamo bolj efikasni, po drugi strani pa tudi kupci bolj ozaveščeni in to eno od drugim potem v gospodarstvu poganja. Saj to ni nič drugače kot pri kakšnih drugih zadevah, ki jih je pač treba od začetka, da jih politika z nekimi subvencijami uspodbuja, potem pa že teče. Ne? Seveda, v tem momentu je pač razmišljanje ljudi še tako, ampak to je, kot sem rekel, pogojeno s tem, da v Sloveniji ni noben problem s pomankanjem lesa. Ne? Bistveno drugače bi bilo, če bi bilo pomankanje lesa veliko. To je zelo analogno, kako se je z nafto dogajalo. Ne? Da, ko je nafta pred 20-imi nekaj več leti poskočila cena, so potem vsi šli v alternativne načine ogrevanja. Čim je cena nafte padla, so rekli, to je brez veze, najboljše, da se grejemo in vozimo na nafto. Ne? In te zadeve pač treba postopoma spreminjati, je pa tu, bom rekel, neko ozaveščenje ljudi skupaj z politiko nujno potrebno. Ne? Aleš, hvala lepa. Igor, vračam besedo nazaj na raziskave in krožno gospodarstvo. Najlepša hvala. Ja, torej na evropskem nivoju v bistvu potekajo zelo tudi intenzivne raziskave, ne samo za sedanje obdobje, ampak tudi v pogled na vnaprej, predvsem v smislu implementacije akcijskega načrta Evropske unije za krožno gospodarstvo in pa tudi za cilje strategije biogospodarstva Evropske unije. Ne. Recimo konkretno, vključeni smo v nek večji konzorcij na evropskem nivoju, kjer so vključene tako raziskovalne organizacije kot podjetja, manjša, srednje, velika, recimo tudi odločevalci in tako naprej, da bi se dal podporo oziroma nekako identificiralo to celotno gozdno lesno verigo v krožnem biogospodarstvu in da se v bistvu nekako dvigne znanje, povezovanje in zaveščanje pri recimo recikliranju v teh vrednostnih verigah, ki temeljijo na lesu, potem, da se to tudi konkurenčno recimo dvigne na nek nivo, potem za zbiranje lesnih odpadkov, ravnanje z njimi in pa na podlagi tega tudi se prikaže recimo dobre prakse dejansko kot rezultat. Ne. Tako da recimo to je nekako na tem bolj rekel, povezovalnem nivoju pa identifikacije recimo v smislu strategije biogospodarstva na področju lesno predelovalne industrije. Na drugih področjih, kjer recimo se da veliko podarka, je predvsem gledanje v prihodnost oziroma trend, kako se osnovna surovina recimo oziroma tip surovine spreminja, pa tudi njegova cena, ne, dejansko v gradbeništvu, če zdaj govorimo konkretno o konstrukcijah oziroma objektih, ne, se večinoma ograjuje pač tako imenovan inženirsko rečeno mehek les oziroma iglavci, ne, to pomeni predvsem bor, jelka, smreka, v našem evropskem okolju in dolgoročno se zdaj ta procent gozdov, ki so dejansko iglavci, se napram listovcem zmanjšuje in se daje veliko poudarka na raziskave za uporabo tako imenovanih alternativnih lesnih vrst v gradbenem sektorju, tudi lesnih vrst, ki imajo neko nižjo odpornost v smislu mehanskih lastnosti, pa tudi vplivov na okolje. In k temu se pristopa na več načinov, recimo en način je, da se identificira tudi rekel, te manj nosilne oziroma odporne lesne vrste in njihova implementacija v inženirske lesene proizvode in pač nove generacije recimo. Po drugi strani se pa lahko tudi te lesne vrste rekel, nadgradi v smislu odpornosti z modifikacijami, kot so mehanska, kemična obdelava lesa, recimo potem z nekimi zaščitnimi površinskimi obdelavami in tako naprej.
Tako da je veliko pristopov, veliko različnih v bistvu, tudi panog je notri, mislim, zelo interdisciplinarno treba k temu pristopiti, ne, ker dejansko ni samo vprašanje enega, neko, ene panoge. Ne. Tukaj je dejansko potrebno povezovati znanja iz različnih področjih, recimo. Tudi potem, ko se recimo pogovarjamo o zbiranju lesa in ponovni uporabi tako naprej, je takoj tukaj vprašanje logistike, kjer je potem potrebno tudi imeti zelo recimo podrobne izdelane modele v smislu logističnih povezav in tako naprej. Tako da to je v bistvu tisto področje, ki je izmed recimo osebno mojega področja in se je dejansko bolj recimo IT področje, ne, ampak je enako pomembno, če se hoče ta celotna veriga nekako povezati. Hvala lepa, Igor. Preden podam besedo oziroma vprašanje za gospod Dragico, ukradem še vprašanje iz četa in sicer Luka Kramarič sprašuje, namreč v MSOR je trenutna proizvodnja oken iz odsluženega lesa neučinkovita oziroma verjetno stroškovno neprofitabilna. Ali bi bil odslužen les kot material primernejši oziroma stroškovno učinkovit za proizvodnjo lepljencev, pa bodi si, da so to lepljenci za okna ali pa morda za CLT oziroma križno lepljen les. Ali morda tega odsluženega lesa vendarle premalo? Ja, zdaj tukaj je v bistvu tako, težko je govoriti o konkretnih številkah, ampak recimo čisto splošno, recimo je logično, da so to vrstni izdelki v tem obdobju neprimerljivo, mreko dražji iz večjih razlogov kot prvo, ker celoten ta proces je, rekel, še ni vzpostavljen do nivoja, da bi bil optimalen recimo, ne, konkretno od zbiranja lesa do identifikacije njegovih lastnosti do, rekel, tudi zakonodajnih stvari in tako naprej. Je tukaj recimo potrebno veliko več in časa in nekega, rekel, tehnološke obdelave, ki še ni vzpostavljen in tako naprej in to pomeni tudi končno višjo ceno, ne. Zdaj, če primerjamo izdelke, kot smo menili, stavbne pohištva v primerjavi z nekimi izdelki, ki bi lahko bili kot konstrukcijski elementi v objektih, načeloma je zelo odvisno tudi, kakšna je vhodna surovina tega odsluženega lesa, recimo, če govorimo o nekih, zdaj bom bil kot primer, ne, ne, starejših kozovcih ali pa tudi mogoče objektih, kjer so prereze teh materialov dokaj definirani, se ve točno, kakšen je material, da tudi niso nekako preveč premazani s kakšnimi recimo škodljivimi stvarmi in tako naprej, bi bil verjetno njihov tehnološki proces v pretvorbo novega vhodnega materiala recimo za proizvodno lepljenca verjetno tudi lahko cenejši. Ne? Tako da tukaj je veliko, rekel, teh okoliščin, ki vplivajo na to, no, tako da, ampak bi pa rekel, da s časoma vsekakor tudi z nacionalnimi in evropskimi spodbudami bi se lahko nekako približali k temu, da bi bilo tudi finančno, rekel, bolj sprejemljivo za tržne proizvode. Ja, zagotovo je ena izmed okoliščin, tudi kar je omenil gospod Dolenc, velika količina lesa še zaenkrat, oziroma zadostna količina lesa in to kakovostnega lesa v Sloveniji in pa tudi nizka cena, ker cena lesa je relativno nizka. Dragica, res je, da danes govorimo več ali manj o krožnem gospodarstvu v lesarstvu, pa o lesu, pa vendarle, če bi, vi imate pregled nad celotno industrijo, v katerih panogah, v katerih industrijah v Sloveniji pa so ti koncepti krožnega gospodarstva najbolj prisotni oziroma najbolj dodelani? Zelo težko je reči, katera je v prioriteti, zato ker so posamezne področja v industrijski proizvodnji na nek način v fazi razvoja in pa procesov. In mogoče izpostavim par vsebin, za katere zagotovo lahko rečemo, da smo v tej in ena izmed teh je že gospod Dolenc omenil, to je trajnostna energija, ki je zagotovo v Sloveniji sorazmerno razvita, novi poslovni modeli, imamo tudi celo mesto, recimo Ravne, kjer pravzaprav ogrevamo na ta način, končni po fazi poznamo še v drugih manjših krajih, tudi Maribor ne nazadnje je kot krožno mesto, ravno na področju ogrevanja in še na drugih področjih, kakor tudi Ljubljana. Vendar, če govorimo pa o industrijskih posegih, je pa na eni strani pomemben razvoj, ta prenos,
in pa istočasno posamezni proizvodi. In tukaj moram reči, da recimo Slovenija, ker ima res perspektivo, je na različnih področjih, kot so predelava tekstilnih odpadkov. V Sloveniji je prva pilotka za predelavo, kemično predelavo tekstilnih odpadkov, in to v Mariboru pri podjetju IOS oziroma Inštitut za okoljevarstvo in senzorje. Prav tako nastaja nova pilotka na področju plastičnih odpadkov, to je plastične embalaže v okviru projekta, nacionalnega projekta, ki ga vodi Surovina v Mariboru, in je veliko razvojnih partnerjev prav tako zraven, in bo tudi ena izmed novih priložnosti, kako reševati problematiko sicer brez barne plastike za enkrat, seveda je potreben predhodni razvoj, na kak način se pravzaprav na bolje izpostaviti. Po drugi strani veste, da imamo vrhunski razvoj in tudi prve proizvodne poskuse novih litijonskih baterij, kjer je Slovenija dejansko vodilna na ravni Evropske unije. Prav tako smo zelo močni na področju vodikovih tehnologij. Tukaj ne smemo reči, da pravzaprav smo nekje vmes, ampak tudi vodilni. In zraven tega je še drosti drugih majhnih področij, ne nazadnje tudi na področju predelave bioodpadkov. Veste, da je v Prekmurju v podjetju Paradise, oziroma poznamo paradižnik Lust, nastala nova pametna embalaža iz ostankov paradižnika iz stebelc. Prav tako imamo v podjetju Tekos oziroma v zavodu Tekos različne rešitve že za avtomobilsko industrijo oziroma za, se pa slovenski izraz na tem hipu pozabila, Volkswagen, zdaj mi je čist glave padel, kdo mi bo pomagal? Ne vem, ki bomo lahko pomagali. Ja, kdo mi bo v Nemčini pomagal? Nobeden. Autodom. Adrio, ne? Autodom. Avtodome, ja se opravičujem, res, da mi je prišel nemški izraz, ne vem zakaj. In tukaj uporabljajo prav tako določene sekundarne surovine v proizvodnji. Pomeni, da lahko stopimo res z odprtim korakom na zemljevid Evrope in širše, zato ker so znanja, ki jih imamo se strani razvoja in potem prenosa v gospodarstvo, zelo vidna in pa predvsem na visoki ravni, za navezavedljivi ravni. Če pa pogledam, prej ni bilo omenjeno, ne, okna, ki jo je naredila Emsora, smo predstavili tudi kot inovativno, to je Windows 4.0, je bil velik interes, da je pa nekaj. Državo bi bilo potrebno, da gleda z vidika gospodarstva, s tem, da da spodbude za tako imenovane sekundarne vire v uporabi. Tukaj sicer trčimo ob zakonodajo, zato ker je danes lahko nekje maksimalno 20% uporabe sekundarnih virov v osnovni recepturi oziroma v materialih. In zraven tega imamo tudi še en drug problem, to je, ko odpadek ni več odpadek. In tukaj ima država oziroma vsi mi možnost, da pripravimo rešitve, mi na nekaterih tudi počnemo, moram reči tako, vendar so koraki počasni. In če združimo sile, verjamem, da bomo lahko bolj uspešni, zato ker je to delno odvisno od vsake države posebej, kako se odloči in kateri odpadek ni več odpadek in nastane nova sekundarna surovina. In predvsem, kjer smo prav tako v Sloveniji močni, pa mogoče neposredno ni videti, je v različnih tehnoloških rešitvah, na področju odpadnih voda. Imamo kar nekaj vodilnih inštitucij, ki presegajo slovensko raven in so strokovnjaki na evropski ravni. To pomeni, če zaokrožim, po drugi strani seveda so še druga področja, tudi odpadki hrane, ne nazadnje, in pa drugi biološki odpadki, ne nazadnje imamo veliko hmelja in prav tako so odpadki, so naredili novo vrvico, ki je biološko razgradljiva. Mogoče je potrebno to, kar bomo naredili znotraj SRIP-a, pripravili pregled vseh izdelkov, ki jih imamo, tudi tehnologij, zato ker pri krožnem ne smemo govoriti samo o izdelkih, ampak tudi o tehnologijah, ki so aktualne, kajti tehnologije so tiste, ki prinašajo novosti na trg. Je pa nekaj, da ne nazadnje v okviru pametne specializacije, ker je krožno gospodarstvo eno izmed treh nosilnih stebrov poleg digitalizacije in pa industrije 4.0,
pomembno, da pravzaprav država spostavi instrumente in tudi v tem hipu dejansko podjetja in pa tudi razvojne inštitucije, tukaj ne smemo biti, smo z roko v roki, čakamo na nove instrumente, na nove ukrepe, na kak način bo lahko razvoj potekal v prihodnje. Kajti, od zunaj je tempo razvoja in pa ponudba novih izdelkov skokovito hitra. In tukaj smo, je na vseh nas, da pravzaprav tudi mi ustvarjamo te korake sorazmerno hitro, res z mero razuma in pa predvsem potrebe, ki jih imajo bodoči uporabniki naših izdelkov. In morda je krožno gospodarstvo priložnost, da Slovenijo popelje z vsemi aktivnostmi, ki jih imamo, na sam vrh Evropske unije. Res, da smo majhna država, lahko samo povem, da je SRIP krožno gospodarstvo bil na ravni Evropske komisije v okviru pametne specializacije vseh članic Evropske unije, kot prvi v Sloveniji bil izbran kot zelen smart projekt. To pomeni samo zahvala in pa vsem tistim, ki se trudijo tako v gospodarstvu kot v nevladnem sektorju in prav tako tudi v razvojnih inštitucijah v sodelovanju z samim gospodarskim ministrstvom, ne nazadnje tudi z ministrstvom za izobraževanje, nujno potrebno, da je ta podpora bolj učinkovita in da dejansko sledi smernicam, kot je povedal že gospod Gavrič, vsem novim zakonodajnim usmeritvam, tako akcijskega načrta, ki ga seveda ne moramo samo implementirati, ampak dejansko tudi zaživeti v pravih izdelkih ali pa storitvah, ker osebno menim, da ima Slovenija veliko potencijala s storitvami, s novim znanjem, ki ga imamo in tega še premalo izvažamo. Eno so izdelki, drugo so pa znanje, ki ga imamo in tukaj vidim še en tržni potencial, ki ga zagotovo Slovenija lahko v prihodnje, tudi na področju krožnega gospodarstva, korenito postavi na zemljevid ponudbe in pa povpraševanja. Dragica, hvala lepa, zagotovo pa bi lahko bil nek zelen pameten nov projekt tudi proizvodnja križno lepljenih plošč. Igor, nekaj ste že na začetku omenili v tem, prišlo je tudi vprašanje vmes, da se je veliko govorilo o tem, o vzpostavitvi tega centra, tega obrata, pa se vendarle ni prišlo do realizacije, zakaj je tako težko, kje se stvari ustavijo. Sicer to morda ni vezano na krožno gospodarstvo, pa vendarle odgovorimo. Ja, v bistvu tako je. Zdaj, kot prvo je stvar začetne investicije, recimo. Ne? Pač investicija v tak proizvodni obrat ni zanemrljiva in z stališča privatnih investitorjev mogoče je to vsaj za slovensko območje v domačem trgu mogoče nekako prevelik zalogaj oziroma tudi pripovezovanje. Igor, govorimo o kakšni višini, da smo konkretni? Govorimo to 20-30 milijonov? Recimo o tem rangu, ja. Tako da... Zdaj, če govorimo pač čisto o privatnih investitorjih, mogoče saj do sedaj ni prišlo do nekega povezovanja oziroma, da bi prišlo lahko do realizacije te ideje, o tem se je pač že v preteklih letih se je že kar veliko govorilo in je bilo veliko nekih, mreko, idej oziroma napora na tem področju, no, ampak do realizacije še ne prišlo. Bili so tudi zainteresirani tudi investitorji, vendar saj za enkrat še ni do tega prišlo, tako da sedaj se nekako dosti rekel, tudi naslanjamo oziroma apeliramo na pristojna ministrstva, da bi mogoče lahko z vladnimi sredstvi investirali v tovrstni projekt, ki je pač tudi bi lahko bil zelo strateško pomemben za dejansko kot za celotno državo, ne? In pa tudi panogo, ne samo v bistvu za samo proizvodnje, ampak bi tukaj za seboj potegnilo tudi več drugih panog, recimo že od samega gozdarskega sektorja do proizvodnje, potem nadalje predelave in pa tudi implementacije izdelkov v končne objekte. Ne? Tako da bi bil učinek tukaj v bistvu več slojen oziroma več krateno, sedaj pa pač, ja, glavni problem za enkrat je bilo pač ta nekaka rekel, saj za državnega stališča ta prepoznavanje strateške pomembnosti za to vrstno investicijo, po drugi strani pač privatni investitorji mogoče nekako niso uspeli do tega prijeti. Ne. Recimo, kot zanimivost lahko podam tudi znanja tukaj recimo o materialu ter proizvodnih procesih in tako naprej ne manjka, pač na veliko področji smo ne samo vodilni v Evropi, ampak celo na svetu. Imamo tudi recimo enega od
bolj inovativnih podjetjih za proizvodnjo dejanskih linij za križno reklamne plošče, to je podjetje Ledinek iz blizu Maribora, ki nekako sedaj v tem obdobju izvažajo njihove proizvodne linije po celotnem svetu. Recimo, ravno kar so z eno tovrstno linijo postalo v Kanadi, vem, da je bila tudi v Rusiji izpostavljena in nekako smo, kot tako majhna država, recimo imamo zelo koncentrirano znanje, ne samo v bistvu recimo na tem tehnološko-proizvodnem procesu, ampak tudi v smislu projektiranja, izvedbe in tako naprej. Ne. Tako da moje osebno stališče je eno, da je ta čas že prišel oziroma je bi lahko že veliko prej, ampak upam pa samo, da se bo prepoznal to kot res pametna naložba, no, tako da se bo čim prej realiziralo. Ja, res je, verjetno vlak drvi tule mimo in res imamo na drugi strani podjetje Ledinek, ki povsod po Evropi in po svetu postavlja linije za križno lepljene plošče z zelo inovativnimi rešitvami. Ampak ja, morda pa se bo vendarle kaj premaknilo zelo kmalu. Pa da se vrnem nazaj, konec koncev počasi plujemo tole našo skupno barko proti koncu današnjega dogodka in proti zasluženemu večeru. Irena in Aleš, tale projekt Lesni Feniks ima zelo močen lokalni naboj, zelo močno težo na lokalni skupnosti, na povezovanju na eni strani MSORE, na drugi strani dijakov. Kam naprej? Oziroma, kako vidva najprej čutita to povezovanje, ta vpliv na lokalno skupnost in kaj lahko pričakujemo morda naprej? Irena, da se ne bomo gledali. Ja, vsekakor sodelovanje v takem projektu je res neprecenljiva izkušnja za te mlade bodoče lesarje, ker tukaj se njihove ideje uresničijo za življenje. Te klopce, te bodo zdaj v uporabi in to je ena taka izjemna potrditev potrebnosti njihovega znanja, njihovih poklicnih kompetenc in toliko bolj bodo motivirani za razvoj za naprej. Zato je tako sodelovanje, jaz upam, da bomo imeli še več takih projektov. Nekaj majhnih projektov smo že v preteklosti izvedli. Tale je bil tako, zdaj v zadnjem času res lepo, zelo odmeven. Manjka morda še evalvacija, ker to ozaveščanje rezultatov je zelo pomembno za potem za napredek, za to, da ugotoviš, kje si in kam naprej, tudi za dijake. In to je to. Taki projekti upam, da bodo še eno, ker so spodbuda za dijake in hvala študente. Hvala lepa, Irena. Aleš, še vam besedo in morda pri vašem odgovoru odgovorite še na vprašanje, ki je prišlo od gospe Aline in sicer sprašuje, da glede na to, kako odličen je bil tale projekt in kako dobro realiziran, ali se glede na odlične rezultate in odziv okolja predvideva nadaljevanje projekta, oziroma to pa je bolj za organizatorje LASA, ali se kot projekt sodelovanja med različnimi slovenskimi lasi predvideva kaj naprej, ampak to ne boste mogli vi odgovoriti. Torej, vprašanje spet, kakšen vi vidite vpliv na lokalno skupnost in kam naprej ter ali za tem prihaja še kakšen podoben projekt? Ja, zdaj trenutno, da bi bil kakšen konkreten projekt na vidiku, mislim, da ni, ampak mi se bomo trudili jih pa če naprej iskati, tudi mogoče malo soustvarjati potrebo po takih projektih. Zdaj to, mi moramo vedeti, da smo proizvajalci oken in do neke mere vhodnih vrat, nismo proizvajalec klopi in pohištva, to, ker tudi nimamo tehnologije za to. Ampak pristopili smo k tem projektu ravno zaradi tega res te enkratne kombinacije, da smo lahko na enem konkretnem projektu sodelovali z bodočimi lesarji, tudi z lokalno skupnostjo, da končno dodamo nekaj konkretnega, saj z lokalno skupnostjo lepo sodelujemo na vseh področjih, ampak to je, bom rekel, pa
ena materializacija in konkretni prispevek k izboljšanju življenja v lokalni skupnosti. Dejansko meni je pa največ to, da smo sodelovali z učenci, da smo se spoznavali, da mi spoznavamo njih, ker končno to so naši bodoči kadri, to je pač ta šola je en močan vir črpanja naših bodočih kadrov. Po drugi strani pa tudi oni, da smo jim dali nek konkreten izziv, ki ga rešujejo, da lahko ustvarjajo in s tem razvijajo svoje sposobnosti. Ker mi, bom rekel, ta poklic lesarjev je pač zaradi usode lesarske panoge bil mogoče malo podcenjen. Mi moramo pač tem mladim, ki se želijo ukvarjati z lesom, ki imajo radi les, ki bi se to ustvarjali, ki bi se želeli ustvarjati neko poslovno kariero na tem področju, moramo pokazati, da ta poklic je lahko ravno tako zanimiv in končno tudi uspešen, kot je recimo mogoče bolj popularni poklici avtomehanikarja, strojnika in podobno. In to je bila res ena čudovita priložnost, ko smo lahko sodelovali in jaz tudi upam, da bomo dobili še kakšen projekt, da bo še kakšen projekt, vsekakor bomo pa tudi sami poskušali, če bo le kaj podobnega, da se lahko zanesemo na pomoč in sodelovanje teh mladih učencev, to z velikim veseljem naredili, ker to je res eno tako, res bom rekel, jaz sem v svoji dolgoletni poslovni karieri prvič doživel, da je bilo res neko sodelovanje na nekem konkretnem, na neki konkretni zadevi, ki je končno dala tudi lep uporabni izdelek in tudi neko dobrobit za lokalno skupnost. Aleš, hvala lepa, to so bile čudovite zaključne besede. Zahvaljujem se tudi Dragici, Ireni, Igorju za tole super debato, bili ste odlični sogovorniki. Vmes je Alojzi Kokal napisal, da čestita za zelo dober projekt, za odlično izpeljan projekt. Alenka iz direktorata za lesarstvo je napisala vmes, da se že peto leto prizadevajo za proizvodnjo CRT plošč. Torej, računamo, da se bo v šestem letu nekaj zgodilo. Sicer pa vas za konec vse lepo vabim, da pogledate tjale v chat, kjer so Ekologi brez meja dodali eno povezavo, na katero kliknete in ocenite današnji dogodek in pa priporočate, kaj bi se dalo izboljšati. Sicer pa slišali smo danes, da je res veliko potencijala v samem lesu in pa tudi v uporabi odsluženega lesa, pri čemer pa verjetno še ni čas pravi oziroma imamo preveč kakovostnega lesa na voljo in dovolj poceni, da se še ne bo takoj prejel, ampak glede na potencijal ne dvomim, da bo to zaživelo v prihodnje in tu imamo prva podjetja in druga organizacija, ki orjejo ledino v Sloveniji. Torej, hvala lepa vsem, hvala gostom, hvala Ekologom brez meja, vsem partnerjem in vsem vam 60-im, čeprav vidim, zdržali ste do konca in to je 60 ob takšni uri, kar je fantastičen dosežek in fantastična številka, sedaj pa ura je 6:30, še je čas za lučko na glavo, griče, predvsem žirovci, veste, kam se gre v temine vaših gozdov in srečno na poti, ostanite zdravi in veseli, dobre volje. Nasvidenje. Hvala, srečno. Srečno. Srečno, nasvidenje.